Ok, gospe, gospodje, dan je bil dolg energije, upam, da je še dost za tele slabe pa ure, če se ne motem. Šli bomo mičkeno zgodovino, pa ne zaradi zgodovine, ker tole ni zgodovinsko predavanje, ampak šli bomo pravzaprav v nek čas, zelo zanimiv, poln ambicij, emocij, če hočete, čas stopa na Evropsko unijo in se na način sprehodili do danes, do današnjega dne. Zdaj, tukaj stojim kot Fedor Černe, ne kot oseba, ker trenutno delam kot državni uradnik, sem sicer v uniformi, zato ker sem prišel direktno se stanka, ampak tukaj pred vami sem pač oseba, ki je vodila ta projekt in ki je na nek način z njim živela 10 let, če hočete. 10. obletnica je letos. Z profesor Božičnikom tukaj prisotno, on je kriv, da sem jaz tukaj, sva sedela tamle iz tekanju leta, beseda dala besedo in eno teh besed je tudi bila, Slovenija nima vizije, na kar se je rekel, pardon, ampak Slovenija ima vizijo, imajo že 10 let, res pa je, da nihče ne vedel ima. Tako se je cela zgodba začela, torej in potem je sledilo vprašanje, zakaj tom, kjer je bilo povedano, beseda dala besedo, skratka, pobuda je prišla, jaz moram priznati, sam sem bil izredno rezerviran do tega, da kadarkoli na ta način pravzaprav v tej zadevi govorim iz enega preprostega razloga. Ker je bila stvar tako dobra, da sem se bal kontaminacije, čist kot posameznik. Ker v Sloveniji v hipu, ko neko stvar poveš, če poveš na napačen način, vsaj polovico Slovencev pravi, to je zanič po definiciji. Tako da zaradi tega mogoče je tudi bilo nekaj manj teh nastopov, pa vendarle, to okolje je neutralno, tako da sem danes priznam, da vesel, da sem tukaj in upam, da vam na koncu ne bo žal, da ste začeli. Tukaj neki misli sem vam prinesel s sabo, namreč s kolege sem se pogovarjal, imam tudi eno teh pač krogov ljudi in ko sem povedal, da bom govoril o viziji, seveda to je bila takoj revolucija, pa naj ne nor, kakšne vizije, kdo pa rabi vizije. Takoj sem seveda dobil serviranega gospoda Šmita, da se je tak, ki se ukvarja z vizijami, je zrel za zdravnika in podobno. Zdaj seveda v teh debatah sem pa le tudi kolega prepričal, da tam, kjer vzamejo vizijo zares, tam, kjer je vizija postavljena zares, ki je v organizaciji skomunicirana, tam seveda tudi se da naresti tisto, kar se imenuje prit na cilj, ki si ga postavil. Je pa lahko tudi čista vadna prazna knjiga, ki jo daš na predal in se z njo ne zgodi nič. Glejte, tole je vsebina, čez katero bi se danes prehodili, nekaj malega, pa ne zgodovine zaradi zgodovine, ampak da uživimo tist čas, ki je pač takrat vladal. Zelo na kratko vam bom predstavil vizijo. Avtor je 25, kajti po takratni pogodbi, dogovoru smo bili vsi, ki smo sodelovali pri nastajanju vizije, tudi avtori tega dokumenta. Potem pa seveda bi se na konc kljub samo vprašali, ali je vizija neuporabno ali neuporabljeno urodje. Paradoks vsega skupaj je, ampak po svoji zelo posrečen, da ko je ta datum bil določen je pa bil tam nekje, mislim, da pred, kaj to, 3, 4, 5 meseci, dejansko nihče ni vedel, da bo dan pred tem se začela razprava o viziji te države. Ne? Ampak ok, to je življenje, včas prinese tudi kakšno stvar, ki mogoče ni nujno slučaj. Slovenija je pravzaprav v enem zelo hitrem tempu vstopala v Evropsko unijo. Če se spomnite tistih časov, takrat smo bili znani kot najboljši učenci, vsi mogoči. Tukaj so letnice, ne bom vas utrujal z njimi. 98 začetek pogajanj, te mogoče bil zanimiv, 2-2 zaključek pogajanj. In s tem, ko pridemo do zaključka pogajanj, pridemo do enega zanimivega dogodka in sicer okrogle mize organiziral ga OECD v Ljubljani. In na te okrogli mizi je pač bila zbrana takrat manjša skupina ljudi in gospod, sicer Nemec po rodu, drugače dela v Belgiji, me je začel kot člana pogajalske skupine preprosto vrtati v mene, ali Slovenija ve, kaj bo z njo, ko bo stopila v Evropsko unijo. Seveda vemo. Povedal, da je Slovenija država, ki ima izredno stabilno podporo članstva. Povedal, da je država, ki je znana po tem, da je za to komunikacijo zelo transparentno pelala gor dol in tako naprej. Nisem pa znal odgovoriti na podvprašanje, ali vemo, ko bomo stopili v ta krog, ki se mu reče Evropska unija,
Ampak kaj, vi veste, kaj je da tista vaša prednost, ki jo boste skušali uveljaviti na trgu na področju Evropske unije. Zdaj seveda tukaj not v tistem krogu preprosto ni bilo mogoče več manevrirati z praznimi izgovori. Takrat je se rodila ideja, da pravzaprav je potrebno narisati sliko Slovenije čez 10-20 let, kako bo izgledala v tej Evropski uniji, da bi se potem na nek način procesi začeli pelati v tej smeri. In prišel do projekta, ki je nastal na čisto običajen način, kot se te projekti delajo. Cilj je bil preprost, oblikovati pogled na bodočnost. V prvem koraku, v drugem koraku potem s to vizijo vsako člano projektne skupine gre v svoj klaster, če hočete, in potem se začnejo generirati projekti, ideje, ki bi potem peljali k temu končnemu cilju. Ključ projekta je bila skupina 25 ljudi. Za začetek je bila narejena taka matrika, v kateri je bilo 25 družbenih razredov določenih in potem se začel krval posel iskanja 25 ljudi, ki so morali imeti ugled v svojem okolju, ki so morali biti nekonfliktni, ker drugače zadevo seveda se zelo hitro lahko rasuje, ki niso smeli biti politiki in ki niso smeli biti dominantne osebe, da ne ubijajo potem tega skupinskega iskanja. Približno 3 mesece trajal ta posel, ko sem gledal prej mrežo, ne, ki je bila narisana, zelo na ta način je zgodba tekla. Torej, prašvajne drugega, a ti veš koga, recimo predstavnika za področje, recimo kmetijstva, kje dobiti torej človeka, ki bi lahko pravzaprav že prenesel pogled na neko sodobno kmetijstvo in tako naprej. V glavnem zadeva po tej plati je uspela, delavnici sta bile dve, evo tole skupina, čist za dokument tistega časa. Takrat smo posneli tudi en tak luškan filmček, pol na koncu povedal, kaj je bila vsebina. Posneta je bila sicer tudi himna, to je dokument. Če koga zanima, smo sabrali 30 kopij televizije. Brez skrbi, ne bom bral in ne bom predstavljal stavko, ker to nima smisla. Tako da to je podpisan dokument, euforija takrat je bila izredna. Bile so ideje, da bi ustanavljali društvo in tako naprej, ampak smo ugotovili, da namen te skupine ni, ne da postane stranka nič, ampak namen je narediti dokument, nek uporaben dokument. Zdaj pa ok, pejmo malo za tistem, kar šteje. Kako ne bi cela zgodba delovala? Veste, ki vizija je tako. Vizija ni napisati nekaj lepih stavkov. Mi smo pa za trajnostni razvoj, fino. Mi smo pa za, kaj še, socialno državo, fino. Zato ne rabimo pisati vizije, to verjetno vemo. Mi bomo pošteni, fino. Vse to ni vizija. Torej, tisto, kar je pravzaprav vizija države, je pogled na zgodbo, da bo funkcionirala. Pogledati, kje si ti drugačen od vseh ostalih, kaj ti tisto drugačno lahko potem prodajaš nekaj in uveljavljaš na trgu. Skratka, kaj je tisto, kar je nek nacionalni profil, če hočete prednost, ta potem pelje do nekega dohodka, tega investiraš seveda smiselno tam, ker ti bo zadeva pomagala krepiti kompetence in špirala se vrti naprej. Vidite nekaj, tukaj ni letnice, to ni vizija do leta 2000, ne vem koliko, zmislite si, kjer očite, vse ima približno isto težo, če rečete 50 ali pa če rečete 30 ali pa 60, približno ista stopna je moči. Gre za to, torej, da se vzpostavi nek sistem, ki kolegi vidi tukaj so iz področja kakovosti, ki ga poznajo kot pravzaprav sistem trajnega izboljševanja, trajne hoje naprej. Kompetenca. Če vam pokažem tole sliko, verjetno vsak od vas bo takoj vedel, kjera država stoji za tem. Švica. Švica je država, če hočete, zaupanja. In potem lahko cel krog peljamo naprej. Preko dohodkov, ki jih dobite, ne vem, iz bankerstva, iz proizvodne ur, vse to se investira v varnost, v neodvisnost in seveda potem, če ste z investicijami uspešni, potem okrepite temeljno vašo referenco in ciklus se potem vrti naprej. In tako je nastala vizija Slovenija. Zdaj, jaz sem vam prej pokazal tekst, ampak iz teksta ven se ne vidi kaj veliko. Metoda dela takrat je bila sicer taka, da je najprej nastal ta model, potem smo šli pa pisati tekst.
Tekst je nastal v slovenščini, medtem ko je ta modelska predstavitev, če hočete, je pa v angleškem jeziku in tukaj sem prinesel jo v originalu. Če bi me kdo zdaj vprašal, kaj bi dogodek, ki je bil najbolj fascinanten, ko smo se štiri skupine ločile z nalogo, da pridemo nazaj, to je bilo četrti dan dela, kaj je tisto, kar je, bom rekel, lahko Slovenija ponudi? Kako bi to zadevo preprosto najbolj skoncentrirano predstavili? Smo prišli bolj ali manj za isto formulacijo nazaj. Torej, razlike so le minimalne. In tukaj je zapisano where the world meet, ker se srečujejo svetovi. Zadeva je bila speljana iz predpostavke, da je Slovenija edina država, nič dolga nam povedal zdaj, sam povedal vam, kako je zgodba nastajala, da je Slovenija edina država v Evropski uniji, ki je na stiku štirih prirodnih prirodno-gospodarskih enot, torej Alp, Panonije, Dinaridov, Morja, da je edina, ker se srečujejo štiri civilizacijska območja, germansko, romansko, grofinsko, slovansko, in da je to država izjemne raznovrstnosti. Preprosto povedano, prišlo je do spleta, če hočete, narave in ljudi in to je tisto, kar nima nihče drug. In zdaj seveda, če probamo to aplicirati tist krok, ki sem ga prej pokazal, je seveda prva zadeva, kje dobiti denar, torej pač to je prostor, kjer je možno realizirati to srečevanje, ne samo v turizmu, ker to je dostkrat bila interpretacija, to je neka turistična zgodba, ni. Torej za srečevanje v industriji, v znanosti, karkoli si že zmislite. In zdaj od tukaj naprej seveda smo tu zelo enostavno zaključili zgodbo, kam investirati. Prvič in prva investicija, to je bilo posebnost verjetno te zgodbe, investirati v ljudi. V ljudi v dvojnem smislu. Prvič kot aktivne državljane, ki bodo nadzirali celotno zgodbo, kajti celotna zgodba, ki temelji na tudi fenomenu narave, lahko vsepnost past degradacije te iste narave, če rečete eksploatirati. In tukaj seveda noti je potrebno izredna močna, dejansko rabite tukaj tisto, kar se imenuje aktivni državljani, mimo grede. Ta koncept je bil takrat narejen kot izrazito temeljiv na ulogi aktivnih državljanov, ker tukaj not niste dobili teh klasičnih opinion makerjev. Druga zadeva, investirati v raziskave in razvoj, to je samo po sebi razumljiv, ti ne bo zanimiv, če nisi po tej plati močan in če si država raznovrstnosti, seveda moreš to raznovrstnost spoznati in narave in dediščine, paradoksalno ali pa tudi ne, kot za koga, infrastruktura. Jaz slučajno zdaj delam v enem ministrstvu, ki se ukvarja s prometom in se zmej znova srečujemo s temi se kritiko, zakaj pa je Slovenija mogla narediti ceste pa um pa tretja. Lahko jih tudi ne, se ni problema. Vendar, če se želimo iti to pot, potem seveda moraš ti pripeljati ljudi v državo in moraš potem tehtati med minusi, ki jih te tokovi prinašajo, med plusi, ki jih lahko iz tega ven dobiš. In zadnja zadeva, naravna in kulturna, torej raznovrstnost. O tem bom pa govoril čisto na konc, ko poskusil se vprašati, kje lahko tako zadevo uporabljamo. Ja, in če to vse skupaj naredimo, ustvarjamo dobro okolje prijazno, ki je dobrodošlo vsem, ki prihajajo in zgodba se lahko vrti. Evo, to je kratka predstavitev vizije. Ne pa vsota dokumenta. Dokument je nastal v najbolj nesrečnem trenutku, ki si ga sploh lahko verjetno zmislimo. Praktično tik pred volitvami. To je bil čas pred volitvami Evropski parlament, čas pred državno-zborskimi volitvami in takrat smo se pogovarjali s kolegi, ki smo se, mislim, dvakrat, trikrat smo se potem sestali še tako čist prijazno ob vrčku piva. Takrat je bil skupno mnenje, nima smisla zadevo iti torej z velikih hrupov ven, ker bo kontaminirana, je zgubljena v hipu. Bil je sicer, vizija je bila vključena v osnutek strategije gospodarskega razvoja Slovenije, takrat sem bil v draftin skupini, ki je to počela in vsi so rekli prima, ampak nažalost prepozno, da bi celo strukturo lahko temu prilagodili. Pošteno povedano, noben ni pričakoval, da bi prišel dokument te vrste moči ven. Promocija je bila relativno trajna, stabilna ves čas. Najdete jo med drugim tudi v učbeniku na fakulteti za družbene vede, v Ljubljani 2007 je bila objavljena. Bila je objavljena predstavna svetu za trajnostni razvoj. Bil sem
gost borda Evropske agencije za okolje, ki jih je ta stvar zanimala. Zanimali jih je v Makedoniji, Črni gori, Makedonci so hoteli celo nekaj tazga narediti. Tako da v glavnem zanimanje je bilo neki. Zdaj seveda najlažje pa reči, da je Slovenija brez vizije. Ker verjamte mi, to ne stane dejansko nič. Zdaj, pa tudi, če vsi pravi, da vizije ni bilo. Če je vizija dobra, mora življenje teči tako, kot je zapisano. 10 let je za vmes, 10 let časovnega loka. Slovenija je predsedovala Evropske unije. Nikomor se sajna, takrat ni kaj tacga. Da se boste srečali, kdaj boš Putin v Sloveniji, nobemu se ni sajna. Da je Slovenija lahko recimo država, ki ustvarja, na primer, avione, kot kaj danes recimo dela pipistrelje in tako naprej. Nikomor se ni sajna takrat. In da lahko to uporabimo v vsakodnevni praksi, se tudi nikomu ni sajnal. Tukaj recimo sedijo v tej dvorani tudi kolegi, s katerimi na podlagi te vizije smo začeli tam nekaj leta 2006 neki termart delati in smo počas začeli torej graditi prostor srečevanja ljudi prometne sroke v Sloveniji in na koncu tem je ratel na špici prepelati v Slovenijo čez 20 držav, 25 držav in čez 200 ljudi približen. To pomeni, da se da delati. Je pa treba delati, seveda, in to se ne zgodi takole, ampak je treba vsakodnevno neke zadeve načrtno početi. Ja, ali je vizija neuporabno ali neuporabljeno urodje? Vam pustim za razmislek na primeru tega, da je Slovenija država raznovrstnosti. To je v bistvu moje, če hočete tako, zelo domačo področje. Dolga leta sem se s tem ukvarjal. In tukaj noter sem se tudi precej resno vpletil v zgodbo povezana za volovjo rebrijo. In pozapotle se kaže pozapovešča tista dvojnost ali pa razklanost včasih, ko ne vemo, kaj z nečim, kar lahko je vrednota, bi počel. Natura 2000. No, zdaj smo se hvalili, da imamo največ površine pod naturo, zdaj prihajajo Hrvate 36%, imajo plus, mislim, 16-14% morja, nas bojo prehteli sicer. Ampak, ko smo vstopili v Evropsko unijo, smo dobili številko, o kateri smo ves čas trdili, da je taka. Sej smo vedno rekli, smo nekaj posebnega. Ko smo dobili številko, da je to 36%, je to nekrat postal problem. Inovira. In zdaj, tole mislim, da je od vse bi je res podi napisan, mislim, da od Čopre tale zgodba. Tukaj seveda s takole sliko najlažje ponazorimo ta paradoks. Tisto, kar bomo videli, to bomo dosegli. Dej, eni boste videli, seveda, kozar, zdaj bojte videli obraze. Če to prenesemo na prejšnjo zgodbo, in vse to je bilo, kar imate tukaj gor napisan v časopisih, o isti naturi 2000, smo lahko brali, da je to strokovna napaka, da Slovenija je in bo plačala visoko ceno naivnosti, da je to cokla razvoja, da izgubljamo suverenost odločanja v razvoju. In slišali bomo iste stavke, druge stavke v isti temi, da je to razvojna priložnost, da je to varovanje tega odgovornost za bodoče generacije in da je to priložnost za uveljavljanje trajnostnega razvoja. In obojni pravijo, da pošiljamo z odnosom do nature sporočila potencialnim kandidatkam za vstop v Evropsko unijo. To je zdaj to. Ok. Spet smo tukaj, zakaj vizijo imeti. Lahko ne naredimo merno nič. Če ne bomo naredili nič, bomo počas prišli k evropskemu EU poprečju. EU poprečje je tam nekje med brati, mislim, da med 14-16% nature. Prav. Verjetno bo vmes kakšna kritika, kakšna sodba in tako naprej, ampak nekako v tej logiki bo zgodba šla. Pa lahko se mirno zdaj prepričujemo, da je cela natura koncept izrastel iz držav, ki so uničile svojo naravo. Torej, da seveda niso takrat mislili, da bodo dobili države tipa Slovenija, ne vem, Hrvaška in tako naprej noter v igro. Ni problema. Problem pa je, če imamo pred sabo tiste čudne kvadratke, ki sem jih prikazal, je seveda lahko tudi, je lahko ta raznovrstnost eno od stebrov razvoja, eno od stebrov, nisem rekel edini, in seveda tudi hkrati trajnostnega razvoja. In zdaj tukaj so samo stavki iz vizije napisani. Pa jih ne bom zalečitil, ker nismo tukaj zato, da si beremo, kaj piše na preprostem tekstu. Ampak dejansko na ta način lahko seveda te stvari, ki jih imamo, gledamo z drugimi
z drugimi očmi. Tako da vidite, če zdaj mi to naturo spravimo na, v tole schemo, ne, potem seveda, če pustimo tele kvadrate, ki so sami po sebi razumljivi, vidimo, da, je treba, da bi bilo treba investirati v infrastrukturo, da postane ta potencial dostopen, ker če ni dostopen, čisto vse, če imamo neke vrednote nekaj postavljene, da seveda jih moramo poznati, če jih ne poznamo, nimamo kaj promovirati in da če nimamo tukaj aktivnih državljanov, nam vse skupaj ne pomaga nič. Kajti vizija piše približno takole, da je to razvoj, ki temelji na lokalnih verih in lokalnem znanju. To je torej dokument, ki je izrazito dokument decentralizacije, če hočete. In tudi zato je to dokument trajnostnega razvoja. Ker problem v naravi je vedno, ko se vam koncentracija z katerihkoli organizmov in okolju preprosto prebijajo zmogljivosti in prije pol do problemov. Tukaj not je možno veliko povedati, ampak čas je omejen in zato lahko tukaj le samo na dve slikci, ki sta po svoji zelo zanimivi. To je nekaj, kar je lahko razvojna priložnost. Tole je pa nekaj, kar nisem prepričan, da je razvojna priložnost. Sliko prej nima nihče. Tole imam po vsaki nemški avtocesti. In zdaj seveda je vprašajne, kaj ti tukaj zatem stoji pa javni denar. Vzeti v roke vizijo in se vprašati, kam denar investirati. Naprimer, ali v veternice, zakaj pa ne? Ali pa, naprimer, v razvoj mehkih oblik, ne vem, turizma, konjerejo, gojene zelišč, vse mogoče oblike je možno tam delati. Lansko leto prišla številka, ko so se položnice povišali za obnovljive vire energije, torej 70 milijonov recimo tega denarja, ki je možno tehtati ali A, ali B, ali C in tako naprej. Če ima človek papir v roki, ki se reče vizijo in ki je dolg samo eno stran, toliko okoli razprav, kako obsežen je tak dokument bo, seveda ima potem v roki neko orodje, s katerimi se lahko lažje odloča. Ja, moč aktivnih državljanov. Dejansko takrat, ko je bila konferenca OECD, je seveda se ukvarjala, torej je temeljila na konceptu aktivnih državljanov. In tukaj se me na tri točke se hotel pozoriti, da je izjemno lahko najti soglasje na teh načelnih besedah, kot trajnosti, o varstvu okolja, socialnih pravicah in tako naprej. V hipu, ko začnemo govoriti o ukrepih, torej v hipu, ko začnemo spreminjati stanje, je te zgodbe konec. V trenutku pa, ko državljani sodelujejo pri nastajanju vizije in ko razumejo sebe, ker če ne razumejo vizije vsi državljani, če ni tako napisana, je nepomembna, je nepotrebna. Torej vsak mora pravzaprav premisliti svojo vlogo in ugotoviti, kaj lahko naredi, da pravzaprav se ta zgodba na način uresniči. Tako da je to nekaj, kar velja poudariti. In to je sedaj prosojnica, ki se jo pustil prazno. Vizija ali sanje. Tukaj preprosto bom zelo vesel vašega prispevka. Kaj si mislite? Kakšen je vaš odziv? A je to nekaj, kar se lahko mirno da na police, pač stvar zgodovine, ni problema, razmišljamo naprej. A je to nekaj, kar ima mogoče smisel. Tako da ta slajd sem pustil preprosto prazen za vas. Tle bom vesel, če mi boste pomagali napisati kaj točk. Na tej točki sem zahvalen za pozornost. Ker sem tokrat Evropo omenil, sem pustil lipicance gor, okoli njih smo se precej pregovarjali z eno sosednjih držav, spremljali so nas veščas pogajanj, tako da ne bojo teli lepi konički na konc in so tudi eno od atributov, zakaj bi Slovenija lahko bila dejansko tudi prostor srečevanja svetov. Hvala lepa za vašo pozornost in upam, da vas v tej uri nisem utrudil preveč. Hvala.